Danes za menjavo storitev in blaga uporabljamo predvsem denar. To pa še zdaleč ni edino sredstvo menjave, še najmanj pa najbolj pravično. Sredstvo menjave je lahko tudi čas. Čas, ki ga porabimo za delo, ki ga radi opravljamo in smo ga pripravljeni opraviti tudi za druge. Časovna banka je baza, ki beleži in spremlja kroženje in porabo časovne menjave v skupnosti, ki sodeluje na ta način. Menjave potekajo po principu jaz tebi, ti njej, ona meni in tako naprej vse do meja tistih, ki se odločimo za članstvo v banki. Časovna banka omogoča aktivno povezovanje konkretnih ponudb in povpraševanja po storitvah, znanju in spretnosti. Je neke vrste časovna posredovalnica ali menjalnica. Osnova tovrstnega skupnostnega sodelovanja ali menjave je pravilo, da vsa znanja in vse spretnosti vrednoti oziroma ceni enako. Ena ura dela je enaka eni uri dela. Opravim delo, ker ga znam in ker me veseli. Na podoben način drugi meni opravi delo, ki ga sam ne zmorem, ne znam. K banki pristopim preko prijave. Z dodeljenim osebnim uporabniškim imenom in geslom dostopam do svojega internetnega profila. Določim dela, ki jih ponujam in po katerih povprašujem. Ko neko delo potrebujem, s potencialnim kandidatom vzpostavim stik. Ta po dogovoru storitev pravi, za kar mu izstavim plačilo v obliki ure. Poglejmo si primer, kako to poteka v praksi. Stane se včlani v časovno banko in pri tem našteje, kaj ponuja in kaj potrebuje. Marta potrebuje pomoč pri nakupih. Stane pomaga Marti pri nakupih, za kar prejme 2 uri. Stane prejeti uri porabi tako, da mu Peter, ki je glasbenik, na njegovi zabavi igra. Peter svoji uri porabi tako, da Mojca pomaga njegovemu sinu pri branju. Člani stanje svojega računa spremljajo na spletni strani ali po elektronski pošti. Časovna banka omogoča menjave, ki potekajo usporedno z utečenim trgom, ker takšno menjavo hočemo, želimo ali pa, ker drugačne nočemo. Omogoča nam dejavnosti onstran dela za zaslužek. V časovno banko lahko vstopi vsakdo. Otrok, dijak, študent, brezposelna oseba, upokojenec in tako dalje. V polje menjave lahko torej vstopamo vsi, ki smo v nekem trenutku zunaj trga dela. V časovno banko se lahko včlanim tudi, če imam službo in želim ob njej izkoristiti svoje sposobnosti, spretnosti in znanja še za kaj drugega. Časovna banka povečuje medgeneracijsko sodelovanje, ponuja priložnost za mreženje, povezovanje, vzpostavlja tok vzajemnosti in nudi socialno oporo. Je polje menjave, v kateri ljudje med seboj menjujemo najbolj cenjeno dobrino – čas, kot enaki z enakimi. Je primer udejanjanja pravičnosti skozi enakost vloženega časa. Dobrodošli v časovni banki.